Torej, nadaljujemo z razmišljanjem, ki smo se ga lotili pred 2 mesecema. Tokrat o navidez nemogoči temi, kajti govoriti o napadanju izobraževanja, edukacijskih praks v kapitalizmu se zdi je sprto z logiko oziroma je sprto z vsem, kar ta isti kapitalizem nenehno poudarja. Kapitalizem nenehno poudarja potrebo po znanju, samo znanje nas lahko popelje v lepšo prihodnost in tako dalje. Kapitalizem nenehno, oziroma njegovi zastopniki, poudarjajo potrebo po ustvarjalnosti. Ne samo znanje, ampak novo znanje nas lahko popelje v lepšo prihodnost. Kapitalizem oziroma njegovi zastopniki takisto nenehno poudarja, oziroma poudarjajo potrebo po kreativnosti. Kar je podobno, zastopniki kapitalizma neoliberalnega, seveda, katerim živimo danes, nenehno poudarjajo potrebo po kritičnem mišljenju. Zato ga uvajajo tudi v šole. Zastopniki kapitalizma, sociologi, ves čas vedno znova govorijo o tem, da živimo v družbah znanja. Da živimo v informacijskih družbah. Da je za življenje v sodobnem svetu ključno, pomembno, celo odločilno, da ljudje komuniciramo, da prenašamo drug drugemu znanje, informacije, podatke, vednost in podobno. Torej, če je vse to res, potem je nelogično, nesmiselno, nekoristno, potratno govoriti o napadih kapitalizma na edukacijske prakse. Če pa je videti, da je ravno obratno, torej kapitalizem edukacijske prakse podpira z vsemi 4. V tej luči bi seveda bilo delo, pod katerega se je podpisal Peter McLaren, še bolj nesmiselno in celo absurdno. Govoriti v orisani perspektivi o kritični pedagogiki, o kateri govori McLaren, ali pa celo o revolucionarni pedagogiki, o kateri tudi govori, popolnoma, torej brez repa in glave, to je popoln nesmisel, to je čista neumnost. Kajti, če kapitalizem potrebuje ustvarjalne ljudi, kreativne ljudi, kritično misleče ljudi, ki jih zanima znanje, če je v kapitalizmu znanje ena velikih, če ne morda celo največja vrednota, potem je McLaren lahko samo z Lune, oziroma je z njim nekaj narobe, da govori o potrebi po kritični pedagogiki. Kajti, če je že logika, ki jo podpira kapitalizem, kritična, kakšen smisel ima potem poudarjati pomen kritične pedagogike. Če je pa v kapitalizmu že kritična, kakšen pomen ima, kakšen smisel ima govoriti o kritičnem mišljenju, če pa je mišljenje že kritično. Torej, zdi se, da se dogaja nekaj čudnega, da se vsaj nekdo moti. Ali se moti Peter McLaren, ali se motijo zastopniki kapitalizma. Oboji ne morejo imeti prav, ker so med seboj v nerešljivem sporu, konfliktu, kratko malo, ni mogoče konsistentno zagovarjati enega, če zagovarjate drugo, ali obratno. Poglejmo torej, kako je s tem. Kdo se moti? Eden pomembnejših konceptov, ki jih je razvil Paulo Freire, še preden je McLaren začel razmišljati o kritični pedagogiki, je
poseben način delovanja edukacijskih praks, ki ga Freire imenuje banking model. Se pravi, poseben model, način delovanja edukacijskih praks, recimo v šolah, pa ne samo v šolah, v katerih so učenci vnaprej v vlogi tistih ljudi, tistih posameznikov, tistih osebkov, ki jih učitelji razumejo kot nekakšne zbiralnike, kot posode, ki jih je treba napolniti z znanjem. Kar je na videz povsem v redu in je neproblematično, otroci dejansko ne vedo večino tega, kar bi morali v življenju vedeti, torej je prav, da se tega tudi naučijo in je prav, da jih učijo učitelji, ki pa to že vedo. Zdaj je logično, da se otroci učijo poštevanke od tistih, ki poštevanko že znajo. Popolnoma smiselno in drugače niti ne more biti. Torej bi lahko rekli, da s tem modelom nič narobe. Zdaj, ali je res tako preprosto? Če so otroci zbiralniki, ki jih je smiselno napolniti, čim bolj napolniti z znanjem, s podatki, z informacijami, s poznanji, potem je zagotovo minimalno vprašanje vsaj tole. S katerim znanjem? S katerimi podatki? S katerimi informacijami? S katerimi spoznanji? Spoznanj je v tem svetu ogromno, enako velja za podatke, velja za informacije in vsaj na njih je več. Enako velja za dejstva in tako naprej. S katerimi torej? Gotovo je prvi odgovor vsakega resnega zastopnika kapitalizma, ja, s tistim vendar, torej s tistim znanjem, s tistimi podatki, s tistimi informacijami, ki so koristni. Ki so koristni, ki so uporabni, ki jih je mogoče v praksi, kot se reče, uporabiti. Zato ne pozabijo vedno znova poudariti, da gospodarstvo potrebuje še bolj tesne povezave z univerzami. Da bo še več znanja, ki v glavnem nastaja na univerzah, prišlo v gospodarstvo. In to razmišljanje ponavadi začinijo z izrazom, ki ga imajo zelo radi. To je zelo zanimivo, kako pogosto to poudarijo. Namreč gre za sintagmo dodana vrednost. Silno popularno. Če se le dajo nekako uporabljati, dodajamo vrednost, da je treba dodajati vrednost. Seveda vse v luči že povedanega. Torej, nesporno je res, da v kapitalizmu potrebujejo zastopniki kapitala, kapitalizma, čim bolj uporabno, čim bolj koristno znanje. Da ga čim prej prenesemo iz univerz v gospodarstvo. Torej je v tej luči znanje namenjeno produkciji dobrin, blaga, ki ga pač prodajamo na trgih, oziroma ga tam kupujemo. Če pa je za učence bistveno ali pa najbolj pomembno samo tisto znanje, ki je najbolj uporabno, najbolj koristno, se seveda lahko zastavi še eno vprašanje. Če smo že ugotovili, kako ga selekcionirati, kako ga izbrati, pri čemer nismo dobili na vprašanje, kdo bo to naredil. Kdo je tisti, ki lahko enoznačno določi, katero znanje je koristno in uporabno in katero, na primer, ni. Kako to sploh naredite? To je zelo veliko vprašanje. No, ampak gremo naprej. Drugo vprašanje, če se strinjamo pač s prvo ugotovitvijo, da je znanje, ki mora priti v glave mladih ljudi, tako, da ga vsaj nekdo, vsaj potencialno lahko prepozna kot koristno in uporabno, je tole. Kako vemo, katero znanje je uporabno danes,
da bi naredili, ne vem, tole napravo. To z lahkoto ugotovimo. In to vemo. Glede tega pravzaprav se niti ni treba kaj dosti spraševati. Natanko vemo, kako narediti tako napravo in iz tega sledi spoznanje, da prav tako zelo dobro vemo, kako narediti še bolj pametno napravo, ki bo prišla na trg jutri, čez 2 leti, čez 5 in tako dalje. To vemo. Glede tega pravzaprav ni kaj razpravljati. Kaj pa, če razmišljamo o naših medsebojnih odnosih? Katero znanje je koristno, oziroma ali je res mogoče koristnost znanja v tem prvem primeru primerjati s koristnostjo znanja v drugem primeru, ko recimo govorimo o tem, kar imamo ljudje med seboj ali pa kar bi utegnili imeti med seboj. Če bomo jutri znali narediti še bolj pametno napravo in prav gotovo jo bomo znali narediti, je enako mogoče zastaviti vprašanje, kaj bomo naredili jutri, da bodo primer naši medsebojni odnosi boljši kot so danes. Da bodo bolj kvalitetni, da bodo drugačni, vse. Kako to določimo? Oziroma, tudi če preskočimo za trenutek to vprašanje, se nenadoma, zaradi primerjave obeh vprašanj, pojavi tretje. Kje namreč piše, da proizvodnja dobrin, produkcija dobrin in prodajanje dobrin na svobodnih trgih sovpada z možnimi načini medsebojnih odnosov, naprimer jutri, ki bi si jih ljudje želeli. Če je odgovor na prvo vprašanje, ali bi si ljudje želeli še bolj pametne naprave, kot jih že imajo, da, to je možen odgovor, to je zelo pričakovan, to je zelo verjeten odgovor, da, želijo si še bolj pametne naprave, pa je odgovor na drugo vprašanje, torej vprašanje, kakšne medsebojne odnose bi si ljudje želeli, ali pa pod vprašanje tega vprašanja, kakšne odnose do sebe bi si želeli ljudje. Se pravi, vsak do sebe, ne samo drug do drugega, ampak tudi vsak človek do sebe. Nenadoma v zanimivem spopadu, ali pa vsaj sporu, kot bi rekel Immanuel Kant, v zanimivem sporu z odgovorom na ono prvo vprašanje, torej da, zagotovo želimo si bolj pametnih naprav. Ali si želimo tudi bolj pametnih odnosov? Če bi parafraziral to prvo vprašanje in bi ga v luči, v kateri je zastavljeno, zastavil torej. Ali si lahko ljudje želimo bolj pametnih odnosov in kaj bi to bilo? Tukaj se zadeva nenadoma zelo zaostri. Kajti, ta isti avtor, Paulo Freire, razmišlja o tem modelu, o katerem smo govorili, takole. Pravi, ja, ali so res otroci zgolj zbiralniki, ki naj se pač čim bolj napolnijo v času šolanja s še tako izbranimi znanimi informacijami, podatki in tako naprej. Ali je res to edini način, kako razmišljati o učencih? Njegov odgovor je seveda ne. Obstaja vsaj še en način. Kateri? Predstavljajmo si, in to si z lahkoto vsi predstavljamo, ker smo hodili, vsakdo od nas je hodil dolga leta v šolo. To je nesporno res. Ne more biti drugače, živimo v civiliziranem svetu, v katerem vsak človek danes hodi vsaj nekje 13-14 let v šolo, v resnici pa vedno več. Vedno več ljudi je, ki hodijo dlje, več kot 14 let svojega časa, svojega življenja hodijo v šolo, če govorimo samo o formalnem šoli. Torej si vsakdo z lahkoto predstavlja tole situacijo. Nanaša se seveda neposredno na medsebojne odnose, kajti učitelj in učenec nista samo dva zbiralnika in ni res, da se iz enega, ki je že poln, pretaka v drugega, ki je še prazen, ampak sta torej dva osebka. Sta dve osebi, sta dve živi osebi, ki nujno, da bi se edukacijski procesi sploh dogajali, vstopata v medsebojne odnose. Ne more biti drugače.
tako ali drugače, morata vstopiti v medsebojne odnose. In ko vstopata učitelj in učenec v medsebojne odnose, se pojavi nekaj zelo zanimivega. Namreč, ali se lahko v tem primeru, v primeru odnosa med učiteljem in učencem, zastavi ono vprašanje, ki smo ga že zastavili. Vprašanje je bilo, ali so lahko naši medsebojni odnosi tudi bolj pametni, kot pa že so. Če so naprave lahko bolj pametne, kot pa že so, je to vprašanje legitimno. Ali so lahko tudi naši medsebojni odnosi bolj pametni? Karkoli za enkrat ta pametnost pomeni. In zanimivo je zdaj pogledati, preden odgovorimo na to vprašanje, kaj se dogaja, če sta učitelj in učenec dva zbiralnika in se pač pretaka iz enega v drugega. Kaj se med njima dogaja? Domnevajmo, samo domnevajmo, da je tisti, ki je v vlogi učitelja, s tem lahko zadovoljen, ker opazuje svoje učence in se mu zdi, da vedno več znajo, kot zbiralniki so vedno bolj polni, vedno več imajo podatkov, znanja, informacij in vsega drugega. Lahko, učitelj je zaradi tega lahko zadovoljen. Pustimo za enkrat detajle in obrobnosti, lahko je zadovoljen, lahko da tudi ni, ampak vsekakor, to je minimalni dispozitiv, ki mu pač sledimo, lahko pa je. Kaj pa z učencem? Ali je učenec lahko zadovoljen, da sam sebe razume tako, kot ga razume učitelj, torej da je zbiralnik, ki ne se pač napolni. Tukaj pa ni več tako zelo preprosto. Zakaj ne? Zato, ker, in počasi bomo potrebovali nov koncept, da bomo razumeli, kaj se dogaja, zlasti danes, med učenci in učitelji, počasi ga bomo upeljali. Ta koncept je sicer razvil Alain Badiou v svoji knjigi z naslovom Etika. Ampak počasi. Zaenkrat se torej zaustavimo ob vprašanju, zakaj pri otrocih ni tako zelo preprosto. Lahko da kdaj je, lahko da otroci pristanejo na to, da so zbiralniki in se potem pridno učijo in hočejo biti zbiralniki in hočejo imeti čim več znanja, čim več podatkov, čim več informacij. To je možno. Ampak še preden je to možno, se mora nekaj zgoditi. Nekaj, kar se je pri učitelju že zgodilo, pri otroku pa še ne. Preprosto zato, ker je toliko mlajši, ker je toliko manj časa na svetu. Kaj se mora zgoditi? To je osupljivo, kako zlasti tisti, ki razmišljajo in uvajajo tako imenovano kritično mišljenje v šole, tega, ker bom zdaj povedal, ali ne vidijo ali pa nočejo videti. Namreč, kaj se mora zgoditi, še preden otrok pristane na to, kar sem rekel? Zgoditi se mora nekaj, kar imenujemo subjektivacija. Nekaj, kar v psihoanalizi imenujemo subjektivacija. Kaj je subjektivacija? Subjektivacija je potreben koncept za to, kar omogoči, da se človeška žival v rojstvu spremeni v človeško bitje, v strogem pomenu besede. Nekaj se mora zgoditi, da se človek konstituira, da se otrok konstituira kot človeški osebek, ki razvije zavest o sebi, o lastni identiteti. Otrok ne prinese svoje identitete na ta svet, ampak jo bo šele razvil. Konstituirala se bo. Hkrati z identiteto se bo razvijala tudi zavest o njej. To nikoli ni ločeno. Ni mogoče razviti identitete, ne da bi, na primer, otrok, da bi se je zavedal, ne da bi vedel vsaj nekaj o lastni identiteti. Kar seveda pomeni, to je moja ključna poanta danes, da je sam proces konstituiranja človeške identitete, ki ga nujno spremlja zavest in konstituiranje zavesti o lastni identiteti,
metafizična. Ali po domače, ko se otrok razvija, ko nastaja njegova identiteta, njegova subjektivnost, da ne bom rekel njegova osebnost. Čeprav po določenih pogojih tudi lahko, ampak to ni isto. Se torej otrok v tem procesu nujno metafizično obnaša do samega sebe, kar pomeni, da ima notranjo distanco do lastne identitete, zato jo lahko misli. Posameznik ne samo, da se zaveda lastne identitete, ampak jo lahko tudi misli. In še več, ko se identiteta razvija, lahko misli sam proces subjektivacije, se pravi, razmišlja o tem, kako sploh nastaja njegova identiteta, ki se je zaveda in o kateri lahko razmišlja. To je silno kompleksen proces, ki ga ne zmore nobena žival. Otrok to zmore. Seveda najprej v neki majhni meri, seveda, potem pa vse večji. In natanko zaradi tega se ponuja nov razmislek, novo vprašanje. Kot sem rekel, ne samo, ali je res tako preprosto, da je otrok samo zbiralnik in mi ga pač polnimo z znanjem in on to hvaležno sprejema in se na koncu zahvali za vse, kar je prejel in reče, ok, hvala lepa, nasvidenje, zdaj sem poln zbiralnik in bom koristen član družbe in tako dalje. Nujno je, da otrok, starejši, ko je, seveda na bolj kompleksen način bo to lahko naredil, razmišlja in si zastavlja filozofska vprašanja. Ali je to res vse, kar je želim? Biti zbiralnik, ki bo hvaležen in tako naprej, tako naprej. Ali se lahko v samem procesu subjektivacije sprašujem o naravi te subjektivacije? Ali se lahko sprašujem, zakaj bi morala biti moja identiteta taka, ne pa tudi drugačna? Ali se lahko sprašujem, kakšna bi bila lahko moja identiteta? Ne samo, kakšna se zdi, da mora biti, če ubogam svoje starše, učitelje in druge, ampak tudi, kakšna bi lahko bila? Ali bi bila lahko tudi drugačna? In seveda to otroka nujno mora, in ponavadi se to zgodi v najstniških letih, privesti do uporništva. Do uporništva, do ne samo spraševanja, ali je nujno tako, ampak tudi do odgovarjanja. Odgovarjanje na vprašanje, ki si ga otrok zastavlja, je, ne, ni nujno. Lahko je tako, ni pa nujno. Subjektivacija je torej v zadnji instanci nekaj arbitrarnega. Človek je lahko subjekt na način X, ni pa nujno. Lahko je tudi na drugačne načine, oziroma njegova subjektivnost se lahko konstituira tudi drugače. In zaradi tega mora priti vsaj do notranjega spora v posamezniku, v sami subjektivnosti, do spora med subjektivnostjo, za katero se zdi, da je pač v danem okolju zaželena, koristna, uporabna, dobra, za katero se zdi, da jo imajo tudi drugi, ljudje imajo to zelo radi, da so bolj ali manj eksplicitno prepričani, da je subjektivnost drugih ljudi podobna njihovi. Čeprav pogosto, oziroma največkrat nima nobene evidence, mi večine drugih ljudi ne poznamo. Mi velikanske večine drugih ljudi ne bomo nikoli niti srečali. Samo v Sloveniji živi 2 milijona ljudi, kar je a fraction, kar je zelo malo. Ampak od teh 2 milijonov nihče od nas ne bo spoznal velikanske večine. Še srečal ne. Kaj šele spoznal, kaj šele se prepričal, ali je subjektivnost drugih ljudi res taka, kot se nam zdi, da je. Se pravi, subjektivnost, zavest o subjektivnosti ljudi je prej ali slej zgolj predpostavka. Zgolj domnevam. Zgolj domnevam, da je subjektivnost drugih ljudi podobna moji. In nič drugega. Ampak v tem je zelo pomembno spoznanje. Ljudje se s tem lahko tudi zadovoljimo. In rečemo,
meni čisto zadošča, če domnevam, da je subjektivnost drugih ljudi vsaj približno podobna moji. In s tem lahko živim. Kar pomeni, da se identificiram z drugimi ljudmi. Se pravi, zdi se mi, da sem podoben, bolj ali manj, drugim ljudem in da so drugi ljudje bolj ali manj podobni meni. In ta domneva je pravzaprav kljub vsem, kljub temu, da je imaginarna, kljub temu, da nimam posebnih evidenc, da je tako, je sorazmerno upravičena. Sorazmerno. Ni pa nujno, da je tako. Lahko bi bilo tudi drugače. Zakaj? Rekel sem že, da je ta notranji spor, ki nastaja v vsakem posamezniku, je pravzaprav univerzalen. In v tem je že eno od izhodišč za naše razmišljanje o konceptu, ki ga bomo potem upeljali, ko sem ga že nakazal, Bourdieu je koncept iz etike. Namreč, obstaja nekaj univerzalnega v vsakem človeku. In lepota tega spoznanja je, da to univerzalno ni neka pozitivna značilnost ljudi, posameznikov, ampak je, vsaj v osnovi najprej, notranji spor, notranji konflikt ali vprašanje. Ali sem jaz res to, za kar se imam? Ali sem jaz, moja identiteta, res to, za kar me imajo domnevni drugi, čeprav večine teh drugih ne poznam, nikoli jih ne bom spoznal, kaj šele, da bi izvedel, za koga me imajo. Torej, zagotovo je v vsakem človeku nekaj univerzalnega, vezano na vprašanje, preprosto vprašanje, ki se ga najstniki zastavljajo vsi po vrsti, namreč preprosto vprašanje, kdo jaz sploh sem? Kako vem, kdo sem? Ali pa v smislu Renéa Descartesa in njegovih razprav, recimo meditacij, kako sem lahko prepričan, da vem, kdo sem, kakšna je moja identiteta, kakšna je moja subjektivnost in tako dalje. In zelo hitro vsakdo zve, vsak najstnik zve, spozna, da za odgovor na to vprašanje potrebuje druge ljudi. Da sam pravzaprav ne more odgovoriti na lastno vprašanje. Vprašanje, kako naj vem, kako lahko vem, kdo sem. Ker se vrtim v krogu. V krogu lastnih domnev. Domnevam, da sem to, ampak kako naj vem, da sem res to. Zato potrebujemo druge ljudi, da jih povprašamo, kaj pa ti misliš o meni, kako me ti doživljaš in tako dalje in tako dalje. Ampak to, kar je univerzalno v vsakem človeku, seveda velja za vsakega drugega človeka. Kar seveda pomeni, da bi se ljudje lahko, ni nujno, da se bodo, ali pa da bi se, lahko bi se pa, pogovarjali, pa več pogovarjali o tem, kdo pravzaprav sploh so. Kar je izjemno pomembno ne samo za posameznika, ampak tudi za ideološke prakse. Sodobne ideološke prakse potrebujemo namreč ta koncept, o njem bomo še govorili. Zdaj samo omenjam, da ga bomo potrebovali. Ideološke prakse ali pa družbene prakse. Najti družbo mora vselej nekaj držati skupaj. Mora obstajati cement, ki ljudi veže med seboj, kajti, če jih nič ne bi vezalo, pravzaprav ne bi mogli govoriti o družbi. Govorili bi o konglomeratih, recimo govorili bi o določeni množici posameznikov, ki jih nič ne veže med seboj. Vsi vemo, da ni tako. Vsi imamo vsaj občutek, da nas nekaj veže med seboj. Da obstaja neke nevidne vezi, na katere se pravzaprav bolj ali manj zanašamo. Tudi, če ne vemo čisto natančno, katere so. In praviloma ne vemo. Natančno pa zagotovo ne. Kaj je tisto, kar nas veže med seboj? Zagotovo je nekaj, kar nas veže ali pa povezuje, ta univerzalnost, o kateri sem že spregovoril. Se pravi, nujnost notranjega razcepa vsakega posameznika in nujnost spraševanja, kdo jaz sploh sem. In hkrati komplementarno, nujnost povezovanja z drugimi ljudmi, s katerimi sem pravzaprav v istem čovnu. In to nas že povezuje. Če nas torej kaj povezuje med seboj, nas zagotovo povezuje spraševanje, kdo smo.
spraševanje, ki si ga lahko postavi vsak posameznik in spraševanje, oziroma vprašanje, ki ga lahko vsak posameznik postavi vsakemu drugemu posamezniku, kdo si pa ti. In to lahko, in tudi vodi, vsaj občasno, vodi do zelo, zelo zanimivih družbenih gibanj. Družbene gibanja, naprimer Occupy Wall Street recimo, ali pa v Sloveniji pred nekaj leti, družbena gibanja, pa tudi če so živela samo nekaj mesecev, se ni pomembno. Družbene gibanja so vselej odziv ljudi na to univerzalno spraševanje, ki je v jedru vsake subjektivacije, vsakega človeškega bitja, ko se spreminja v subjekt, v osebnost, v človeško bitje. Torej, spraševanje, kdo sploh smo. Kdo sem jaz, kdo ste vi in obratno. In to spraševanje je konstitutivno za subjektivnost ljudi. Zato noben otrok ne more biti zgolj zbiralnik, kot poudarja tudi Freire vaš čas, ki bi ga bilo dobro napolniti s koristnimi uporabnimi znanji. Preprosto ne more biti. Tudi če učitelji želijo, da bi otroci taki bili, da bi bili pridni zbiralniki, ki se polnijo in tako naprej, na koncu bili še hvaležni, tako ne more biti. Zaradi univerzalnosti notranjega razcepa vsakega posameznika, ki ga sili k spraševanju, kdo on sploh je. In seveda, v kakšne medsebojne odnose vstopa, kdo so druge ljudje in tudi do vprašanj, ki smo jih tudi že zastavili. Ali so naši medsebojni odnosi res nujno taki, kakršni so, ali pa za kakršni domnevamo, da so, ali bi bili lahko tudi drugačni in tako dalje in tako dalje. Torej, otrok že vstopi v vsak možen izobraževalni proces kot konstituirajoče se bitje, ki se sprašuje o lastni identiteti. In nikoli se ne bo nehal spraševati. Ker se ni mogoče nehati spraševati, kaj ti, in tem je spet ena zanimivost, o kateri bomo še potem govorili, subjektivnost ljudi je spremenljiva. Je spremenljiva. Nobene nujnosti ni in tudi nobenega jamstva ni, da ljudje lahko postanemo to, kar bi radi postali. Nobenega jamstva ni. Tudi če si posameznik predstavlja, kakšna osebnost bi rad bil, kakšna subjektivnost, kakšen človek bi rad bil zdaj, čez 10 let, čez 5 let in tako naprej, nikoli ni nobenega jamstva, da tako tudi bo. Lahko bi bilo. Mi živimo v svetu, v katerem velja to spoznanje. Lahko bi bilo, ni pa nujno, da bo. Zato je potrebno nenehno učenje. Kar pomeni, da smo že zelo daleč. Najprej se zdi, kot da je učenje, pač zbiranje podatkov, znanje, informacij, dejstev in tako dalje. Zdaj smo že ugotovili, da je učenje še mnogo več. Zlasti je spraševanje o lastni subjektivnosti, o identitetah, o prihodnosti, o tem, kaj želimo biti, kakšni bi radi bili, o tem, da ni nobenega jamstva, da taki tudi bomo, da bi lahko bili, ampak da se prav zaradi tega, ker ni nobenega jamstva, moramo nenehno učiti. Nenehno učenje v tem smislu je pa daleč od tega, kar nam sicer bolj ali manj zastopniki edukacijskih praks ponujajo, ko govorijo recimo o vseživljenjskem izobraževanju. Očitno gre za dva popolnoma različna načina razumevanja učenja. Prvi je banking model, se pravi zbiralnik, ki naj se polni in seveda po tej logiki se lahko polni do smrti. Vsak posameznik je dovolj velik zbiralnik, da se polni, ali pa tudi, če ne bi bil, bi pač stare informacije metali proč in jih nadomeščali z novimi in tako dalje v neskončnost. In to je pravzaprav veliki ideal sodobnega življenja. Da je človek zbiralnik, ki se nenehno polni z novimi spoznanji, novimi podatki, novimi informacijami in da se je
tako kot brišemo na disku, tako da zmanjkuje prostora, stare podatke preprosto brišemo. Jih pozabljamo, rečemo, to je že zastarelo, s tem se ne bomo več ukvarjali, v tem smislu, recimo, da on zastarel Marx, zastarel je Freud, zastarel je Althusser in tako dalje, in tako dalje. To sproti brišemo. Trdimo, da na trg prihajajo nova spoznanja, novi modeli, nove tehnike, nove teorije, novi koncepti in potem smo pametni in rečemo, da moramo iti z časom naprej in zato se bere pač, ali pa študira, pa spoznava te nove tehnike, ne berete pa zaradi tega dosti po definiciji Platona. Platon je že 2400 let star. Torej, nesmiselno je brati Platona danes. To je konsistentno z tem, kar smo do zdaj povedali. Nekonsistentno, torej nesmiselno pravzaprav je tudi brati Marxa. Tudi Marx je že vsaj 130 let mrtev, natanko. Brat Freuda, on je tudi že skoraj bo kmalu 100 let mrtev. Pravzaprav je po tej logiki smiselno brati, spoznavati, zbirati samo tiste informacije, podatke, znanje, ki so nastali danes. Ali pa vsaj najbolj smiselno je vzeti, sprejeti, se napolniti s tistimi, ki so prišli na trg, recimo danes. In da ne boste mislili, številni ljudje to tudi delajo. Se tudi s tem hvalijo, da spoznanja od danes, ki so bolj sveža od onih od včeraj, so pač boljša po definiciji. Danes velja pisano ali pa ne pisano pravilo, da je nekaj dobro že samo zato, ker je novo. Se pravi, zadošča, da je novo in je že dobro. In novo je lahko seveda karkoli. Številni ljudje, in s tem je povezan način razumevanja subjektivnosti in identitet ljudi danes, številni ljudje to preprosto verjamejo. Da je nekaj dobro že samo zato, ker je novo. In je težko, danes je izjemno težko doseči, da bi se ljudje, naprimer, pogovarjali o razen oskih specialistov, naprimer, o zadevah, ki pač niso tako nove. Freudovi spisi so stari, recimo, 100 let. In to subjektivnost, o kateri smo zdaj govorili, popade groza, v trenutku, ko reče, zakaj bi brali 100 let stare tekste? V končni fazi, če beremo 100 let stare tekste, je se kdo bo bral tiste tekste, ki so išli danes. Saj se ne izide. Torej, vidimo, da obstajajo velika nasprotja med dvema načinoma razumevanja subjektivnosti ljudi. Ena je zbiralnik, ki so polni z novimi. To je tudi subjektivnost ljudi, zavest hkrati seveda, ki je usmerjena v prihodnost, kot se reče. To je zavest, ki gleda pač samo naprej, naravnost naprej, ker jutri bo še več novega, pojutrišnjem pa še več. In čez 3 dni, skratka, logika te subjektivnosti je linearna. Življenje je, naprimer, črta, ravna črta, ali pa se vsem, kako je postaviti pod katerim kotom, ki pomeni napredovanje. Zato je tudi eden najbolj pogostih izrazov danes, koliko ne sintagmov dodane vrednosti, je tudi rast. Skladno s to logiko se nam se zdi spontano, da mora vse rasti, da je edino rast, da je to edino smiselno v našem življenju, recimo, pa ne samo rast, rast še ni dovolj, mora biti vsaj 3%, recimo. Danes se zadošate rast, ker če rečete 0,1%, tako tišli obrazi nastane premalo. In sve, v tej perspektivi, to je pa najbolj pomembno, v tej perspektivi se tej subjektivnosti zdi, da je vse, kar bi lahko oviralo to rast, to napredovanje, problematično in sporno. Vse, kar bi to lahko oviralo. Zato ljudje, ta subjektivnost, spontano razume in iskreno verjame, da je, naprimer, filozofiranje, kot se reče, sporno že samo po sebi. Zakaj? Zato, ker čim začnete filozofirati, se zdi, da pravzaprav sam komplicirate. In tak tip subjektivnosti, ki govorim, postane nervozen. Nervozen. Ljudje se tudi tako oblašajo, ljudje tudi rečejo, zdaj pa nehajmo filozofirati
ker to nikamor ne pelje. Nas pa zanima dodana vrednost, rast, prihodnost, vse mora iti nekam naprej. Povejte nam torej, in seveda s tem se že oblikujejo imperativi. Danes oblikujejo močni imperativi, katero znanje je treba prelivati v zbiralnike, v ta tip subjektivnosti, o kateri ves čas govorim. Vedno večji so imperativi, vedno večje so zahteve, kako selekcionirati znanje, da bo zadosti uporabno. Zapravi, ni dovolj, danes ni dovolj, da samo rečete, da je neko znanje uporabno. Sej recimo lahko rečete, ne vem, če bi malo poenostavili zadeve, lahko rečete, zelo uporabno, zelo koristno bi bilo, če bi se na primer ljudje imeli bolj radi, kot se imajo. Jaz ne vem, če bi kdo lahko zelo dobro pa konsistentno temu ugovarjal. Da bi bilo koristno, pametno, dobro, uporabno, hvale vredno, občudovanja vredno, da bi se ljudje imeli bolj radi, kot se imajo. Se ne trdimo, da se nimajo, ampak lahko bi se imeli pa še bolj. Ali bi bilo lahko na tem svetu več solidarnosti, ljubezni, sodelovanja, lahko. Dvomim, da bi kdo lahko dokazal, da smo že dosegli ultimativno raven in da več se pa ne da. Ali bi lahko človek rekel, da je tako razmišljanje uporabno, smiselno, koristno in na mestu? Mislim, da ja. Mislim, da ja. Vsak človek, ki se zaveda lastne eksistence, svoje identitete in se zaveda, da nas nekaj povezuje med seboj, bi se lahko hitro strinjal, da bi bilo to čisto v redu, če bi bilo tega več. Ampak, če poskusite kje kaj takega povedati, se bo gotovo vsaj nekaj ljudi okrog vas prijelo za glavo in bodo rekli, da nehajte. Ker to nikamor ne pelje. Ker moramo dodajati vrednost. Kaj zdaj to prispeva v gospodarski rasti? Kaj je ljubezen? A bom jaz imel zaradi tega, kaj višjo plačo na koncu meseca? Ja ne, imel boš več ljubezni. Ja ne, ampak jaz bi raj višjo plačo. Raj denar, BDP mora naraščati. Ne more BDP naraščati z ljubeznijo. BDP z ljubeznijo. To ne gre, ne? Okay. Vidimo takoj, da smo se znašli v zelo čudnih vodah, se pravi, neko znanje je uporabno, je koristno, eno pa očitno ni, čeprav se strinjamo, da je dobro. To so naše nekonsistentnosti, vsakdanje. Vsak približno, ne vem, samega sebe zavedajoči se kapitalist bo rekel, da ja, fajn je, da imajo ljudje dobre medsebojne odnose, da se razumejo, da se imajo radi, da si pomagajo, da se... Jaz verjamem, da je vsakdo pripravljen kaj takega reči. Ampak na koncu dneva pa šteje samo graf, krivulja, statistika in pa tistih 0,koliko% rasti. In zato so ljudje tudi spontano, torej ljudje poskušajo spontano zmanjšati notranje, recimo, disonance, notranje kognitivne disonance, notranje nasprotja, notranje konflikte, v smislu, ja, že res, fajn je, da bi bili, ne vem, naši medsebojni odnosi na tem svetu boljši, bla, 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 taki in drugačni, ampak ne, mi moramo zdaj trenutno, recimo, reševati recesijo. Mi se moramo zdaj najprej dvigati iz recesije in tako dalje. Zdaj, vedno znova se zdi, kot da tisti opisani tip subjektivnosti spontano daje prednost enemi vrsti znanja pred drugo. Spontano reče, vse to je fajn, ampak to bomo pol enkrat, mogoče, kdaj kasneje. Ali pa vse to je sicer fajn, sam ne v tem svetu. Mogoče kje druge, mogoče na Luni, mogoče na Marsu, mogoče, ne vem, ko bo človeštvo dozorelo leta, ne vem, 20.000, takrat mogoče. Zdaj pa pač ne, in tako dalje, in tako dalje. Kar seveda potrjuje, ne zapisano, ampak povedano, da ko se enkrat subjektivnost dovolj razvije, utrdi, zato sem prej rekel, pri učiteljih se je praviloma to že zgodilo, pri otrocih pa še ne, seveda po razvojni logiki. Ko pa se to zgodi, ko je subjektivnost dovolj razvita, se začne obnašati na poseben način.
subjektivnost, ko je dovolj razvita, se praviloma ne sprašuje več o naravi lastne subjektivnosti. Otroci se še sprašujejo, preprosto so prisiljeni, se more, razvojno. Odrasli pa praviloma ne več. Kajti ta subjektivnost na neki ravni postane zadovoljna sama seboj. To pravi, posameznik, človek, posameznik na neki ravni svojega razvoja lahko, spet, ni nujno, čeprav praviloma se zgodi, da ja, lahko sprejme lastno subjektivnost kot danost. Nič več ne domneva ali ne verjame, da je subjektivnost arbitrarna, da je naključna. S tem smo začeli. Pravi, lahko je taka, lahko je pa tudi drugačna. Ampak postaja vse bolj prepričana, da je nujno, da je taka, kakršna pač je. In ko se to zgodi, začnejo ljudje svojo subjektivnost braniti pred vsemi možnimi, domnevnimi ali pa resničnimi, ali pa izmišljenimi, ali pa iluzornimi, ali pa fiktivnimi napadi na njo. Subjektivno se začne braniti. Zato ljudje, recimo, velikokrat rečejo, naprimer, jaz sem tak, kakršen sem, to je moj naravi in jaz se ne bom spremenil. To je tipična izjava subjektivnosti, o kateri govorim. Rekel sem že čist na začetku, da Freire govori še o enem drugem konceptu, ker trdi, da ni nujno, da je ravno tako, kot smo zdaj rekli. Ta drugi koncept pa pravi, da je učitelj, ko dela z učenci, ko je to recimo v šoli, ne zbiralnik, ki je poln in se iz njega pač pretaka znanje, ampak je tisti, se pravi, učitelj je tisti, ki sam zase ne misli, da je že poln zbiralnik in ima znanje, ki ga bo prenašal naprej, ampak je tisti, se pravi, učitelj je tisti, govorimo o drugem tipu subjektivnosti, učitelj je tisti, ki skupaj z učenci ob njih znanje šele razvija. Ne obnaša se, kot da je znanje že dano, izbrano, selekcionirano in da je določeno, kakšno znanje bi morala deca usvojiti. Prav, v določenem obsegu ja, zagotovo. Kaj dosti se ne da razmišljati o upoštevanki, na primer. Tist se je treba samo naučiti in konc, ne nikerja. Ampak obstajajo področja, kjer pa ni tako. Kjer je pa mogoče znanje razvijati. Znanje torej ima vsaj dva različna statusa. Ali je nekaj, kar preprosto sprejmemo kot danost in rečemo, tako je. In hkrati seveda vemo, v luči tistega prejšnjega razmišljanja, da bo jutri že drugačno. Ampak to pomeni, da moramo pač preprosto samo počakati. Da bodo drugi ljudje, recimo znanstveniki, razvili novo znanje, ki bo na primer danost jutri, in bomo jutri pač tisto novo znanje zamenjali s tem, ki smo ga osvojili danes. Drugače ne gre, ker ne bomo preskočiti jutrišnji dan. Torej, ali pa je znanje nekaj, kar pravzaprav v končni fazi sploh nikoli ni določeno. In je nekaj, kar nenehno nastaja, samo ne na ta način, kot misli prvi tip subjektivnosti. Danes je nekaj določeno, jutri pa nekaj novega. Znanje je torej v tej drugi luči nekaj, česar ni mogoče reproducirati. Zdaj, obstaja znanje, ki ga lahko reproduciramo, upoštevam ga. In obstaja znanje, ki ga ni mogoče reproducirati, ki ga je mogoče samo vedno znova ustvarjati. In to znanje nastaja zaradi zmožnosti človeškega bitja za metafiziko, to pravi za razmišljanje o lastnem razmišljanju. Nastaja kot posledica razmišljanja o, recimo, lastni subjektivnosti, o tem, kar imamo ljudje med seboj in seveda o svetu, v katerem smo, zaradi mene tudi o kozmosu ali pa o Bogu. Dva tipa razmišljanja. Prvi tip znanja od ljudi ne terja nobenega resnega razmisleka. Prvi tip znanja terja od ljudi samo, da ga sprejmejo.
da se ga naučijo in poskušajo zapomniti. Ali pa, če to ne, da vsaj vedo, kje je naloženo in ga pač grejo tja iskati, kadar je potrebno. To je en tip znanja. Drugi tip znanja je pa tak, da ga sicer lahko nalagamo, ne vem, diske na medmrežje, kamorkoli, pač kakršenkoli nosilec, ampak ne zato, da bi ga reproducirali, pač pa zato, da bi bilo izhodišče za razmišljanje. Se pravi, če govorimo o učiteljih, obstajata dva tipa učitelja. Eden je ta prvi, ki bolj ali manj pričakuje od otrok, da bodo pridni in da bodo sprejeli znanje, katerega nosilec je on. In obstaja drugi tip učitelja, to je učitelj, ki razmišlja skupaj z otroki. Razmišlja o znanju, ki je domnevno že določeno oziroma je izbrano, je selekcionirano in je res tisto, ki ga naj bi otroci sprejeli. Šele ta drugi tip učitelja je zmožen za kritično razmišljanje. Oni prvi ni. Oni prvi v resnici ne razmišlja kritično. On razmišlja po principu, dodajmo k obstoječemu znanju pač še več znanja. Še več znanja naj bi konsistentno sledilo iz znanja, ki ga že imamo. Se pravi, še več znanja pomeni zgolj, imejmo, če nam date dovolj časa na razpolago, bomo razvili pač še bolj sofisticirane naprave, še bolj sofisticirano znanje, še bolj zanimive algoritme bomo razvili, da bo ta naprava še bolj pametna. It's just a matter of time. To je samo vprašanje časa. In v tej perspektivi se lahko navadni smrtniki, navadni uporabniki zgolj usedejo na slonjač in pač počakajo do jutrišnjega dne, do pojutrišnjega in tako dalje. Ta tip subjektivnosti danes prevladuje in prevladoval bo vedno bolj. Zato je izjemno pomemben koncept, katero sem že rekel, da ga bomo peljali, zdaj ga tudi bomo. Koncept, ki ga razvija Alain Badiou v knjigi z naslovom Etika. V knjigi, ki ima enak naslov kot knjiga, ki je nekoč napisal Spinoza in ne po naključju. V tej knjigi Badiou govori o naravi, tudi o naravi zla. Zadeva ni tako preprosta, da bi rekli samo, ok, naslovimo se nazaj, znanje bo vedno več, vedno bolj bo uporabno, blaga bo zaradi tega več na trgu, vedno več pametnih naprav bo okrog nas in vedno bolj bomo srečni. Ni tako preprosto. Zato je potrebno razmišljati o naravi etike in o naravi zla. In tisti koncept, ki ga ob tem razvija Alain Badiou, je tale. Mi ga bomo zdaj se ga bomo ogledali. To je izraz, ki je parafraza, če lahko tako rečem, Aristotelove metafizike in to je metapolitika. Badioujev koncept metapolitike potrebujemo, da bi razumeli, zakaj obstajata vsaj dva tipa subjektivnosti, prej smo jo skicirali, in da bi razumeli, kateremu tipu subjektivnosti je dobro dati prednost. In odgovoriti na vprašanje, kaj je tisto, katere so tiste človeške prakse, ki, kljub temu, da nimamo nobenega zagotovila in nobenega jamstva, to smo že rekli, ki lahko, ne ki nujno zagotovo bodo, ampak ki lahko zares ustvarijo boljši svet. Potrebujemo koncept metapolitike, da bi na to vprašanje odgovorili. Kaj je metapolitika? Odgovor, pa poskušam najprej odgovoriti vprašanje, kaj je politika. Politika je najprej, in to ve slehernik, vsak človek to ve, ali pa vsaj domneva, da ve, ali pa misli, da ve, ali pa verjame. Je nekaj, kar je predmet, objekt vsakdanjega razmišljanja, podobno kot vreme. O politiki zato vsak dan ljudje na vseh koncih modrujejo in razmišljajo. Ker je in dokler je politika zgolj objekt razmišljanja, je lahko tudi zgolj objekt prepiranja, se pravi vedenja ali delovanja ali razmišljanja ljudi po principu zagovarjanja
Ljudje praviloma zagovarjajo naše, se pravi svojo stranko ali pa tisto stranko, ki jim je všeč, in seveda pljuvajo po nasprotnih strankah. In to ljudje vsak dan počnejo. Zato, ker je politika objekt razmišljanja. Tako kot vreme. Lahko nam je všeč, lahko nam ni všeč, lahko se pritožujemo, lahko pač karkoli lahko počnemo. To nima nobene zveze z metapolitiko. Kaj je torej metapolitika? Metapolitika je koncept, ki je možen zaradi tega, kar smo že rekli, zaradi zmožnosti človeških biti za metafiziko. Se pravi, zato, da razmišljajo o lastnem razmišljanju, o naravi lastnega razmišljanja. Metapolitika zato ni objekt razmišljanja, ampak je procedura. Metapolitika je procedura resnice, kar pomeni, da je v trenutku, ko imamo pred seboj dva tipa subjektivnosti, ena izbiralni, progresna, razvoj in tako naprej, druga tip subjektivnosti je zmožen za metafiziko, kar pomeni, da je zmožen razmišljati ne samo o znanju, ampak o resnici. Resnica pa je vselej partikularna, konkretna resnica sveta, v katerem živimo. In znanje ni nikoli iz reda resnice. Znanje je nekaj, kar lahko obnavljamo in vrtimo in prenašamo drug na drugega, se pravi nekaj, kar reproduciramo. Resnica pa ni nekaj, kar reproduciramo. Ker smo rekli, resnica je vselej konkretno vezana na določeno občestvo, določen čas, v katerem to občestvo živi. Zato resnica tega občestva zdajle ne more biti enaka resnici občestva pred 50 leti ali pa tistega čez 50 let. In znanje nikoli ne doseže resnice. In to je prvi razcep med znanjem in resnico, zaradi katerega ta prvi tip subjektivnosti ne mara filozofije. In ne želi, kajti filozofija je o resnici, medtem ko je zagovor kapitalizma danes, o znanju, ki ne bo uporabno koristno tako naprej. Zagovor kapitalizma ni nikoli zagovor resnice samega kapitalizma. Šele drugi tip subjektivnosti, ki je zmožen za metafiziko, je zmožen tudi za metapolitiko. Se pravi, ne samo za razmišljanje o resnici občestva, v katerem živi, in časa, v katerem živi, ampak je zmožen tudi za politiko kot delovanje. Delovanje, se pravi, za način, kako se sama subjektivnost konstituira na poseben način. Da bi to razumeli, potrebujemo še en koncept. To je koncept ideološke interpelacije, ki ga je, kot verjetno veste, razvijal tam v 60-ih letih prejšnjega stoletja Louis Althusser. Althusser je uspel dojeti, da je arbitrarnost človeških eksistenc, oziroma arbitrarnost človeških identitet in subjektivnosti nujno vezana na ideološko interpelacijo, zapravi na ideološke nagovore, da se človek ne more spremeniti v subjekt, ne da bi bil nagovorjen z določene ideološke pozicije. Zapravi, interpelacija, nagovor, je nujen za to, da se človeško bitje konstituira kot subjekt. Zdaj, človeško bitje se v tej luči vedno konstituira, nastane, razvija kot subjekt določene, konkretne ideološke prakse, kot subjekt določenega ideološkega nagovora. Ta nagovor je vedno selekcioniran, je vedno izbran, ni katerikoli, je značilen za recimo določen tip družbe
v določenem času. Ideološki nagovori v Sovjetski zvezi, v času Stalina so bistveno drugačni od ideoloških nagovorov, recimo v 60-ih letih v Parizu leta 68. Popolnoma drugačen nagovor. Zato tudi ne moramo enostavno primerjati ideoloških praks med seboj. Moramo reči, da so ljudje živeli recimo v Sovjetski zvezi tako, kot so živeli takrat v Jugoslaviji, kaj šele, da lahko rekli, so živeli tako, kot v Franciji ali pa Združenih državah Amerike. Mi potrebujemo zaradi tega vsakič znova analizo ideoloških praks, ki potekajo v določenem času, v določenem okolju, v določenih občestvih, da bi se dokopali do resnice ideoloških praks. Ko govorimo o resnici, resnica ni abstraktna, sem že prej rekel, resnica je vezana na konkretna okolja, na konkretna občestva in na načine, kaj veže ljudi med seboj, da se prepoznavajo kot člani občestva. Metapolitika je torej možna, če razumemo, kako poteka ideološka interpelacija in se danes nas zanima, kako poteka danes. Kako se danes posamezniki spreminjajo v subjektivnost, v subjekte. Kaj je danes prevladujoči način življenja ljudi v kapitalizmu? Kateri tip subjektivnosti, kateri načine življenja potrebuje sam kapitalizem, da bi pač bil to, kar je. Okay. Večkrat smo že govorili o tem, kakšne so posledice diskurza kapitalizma, ki ga Lacan razvija v 70-ih letih prejšnjega stoletja. Če skočimo 40 let naprej, lahko rečemo to. Danes uspeva kapitalizmu nekaj, kar je na videz popolnoma nemogoče, oziroma je bilo še nekaj desetletij nazaj popolnoma nemogoče. Kapitalizem je postal univerzalen. Danes se centralni komitej Komunistične partije Kitajske z lahkoto hvali, da je Kitajska najbolj produktivna kapitalistična država na svetu. Oni imajo v tem benga problema. Centralni komitej Komunistične partije nima s tem benga problema. Kako je to možno? Ali je Kitajska potem še komunistična država ali ni? Kako možno, da komunisti trdijo, da je njihova država hkrati komunistična in najbolj kapitalistična od vseh? Kako? A ni to čist schizofreno? V resnici ni. Ne, v resnici ni. Zakaj ne? Ni, ne? Ampak to vprašanje je res dobro. Nekateri ljudi že vznemirjajo, vsaj 30 let, ne? Ko se je začela Kitajska spreminjati in bogateti in torej, postajati kapitalistična država. In so ljudje sprašali, pa dobro, kako je? A je komunistična ali ni? Kaj se jim je zgodilo? Kako oni to lahko trdijo? Lahko trdijo zaradi tega, kar je zmožen narediti kapitalizem po svoji naravi. Če smo prej govorili o univerzalni zmožnosti vsakega človeškega bitja, da se sprašuje o lastni identiteti, o subjektivnosti in tako dalje, se pravi, govorili smo o univerzalnosti, ki je vsaj razcep znotraj vsake subjektivnosti, moramo zdaj govoriti o univerzalni značilnosti, zmožnosti samega kapitalizma, ki je. Kapitalizem se je zmožen kjerkoli na tem svetu. In to je temeljna značilnost globalnega kapitalizma. Pa naj bo to Indija, Brazilija, Velika Britanija ali pa Kitajska ali pa bivše države, Nemška demokratična republika, bivša ali pa Sovjetska zveza, bivša. Ni važno. Kapitalizem se je zmožen preobraziti v katerokoli obliko, ki je v lokalnem okolju, Kitajska, Brazilija, Indija, v tistem okolju najbolj produktivna. Zapravi, kapitalizem je zmožen asimilirati v svoje delovanje katerokoli tradicijo, katerokoli ideologijo, religijo,
katerikoli način življenja in ga spremeniti tako, da je še naprej kapitalizem. Se pravi, za kapitalizem ni nobenega problema, če obstaja centralni komitej komunistične partije, ki skuša držati roke nad vsem, kar se dogaja na Kitajskem, oziroma še bolj, ta tip kapitalizma v resnici še bolj navdušen. Zakaj? Zato, ker ima za svojega zastopnika, zagovornika izjemno močno državo, policijski aparat, vojsko in vse ostalo, ki drži ljudi v podložnosti, se pravi v obliki subjektivnosti, ki tak način kapitalizma zlahka sprejme in prepoznava kot nekaj, kar želi imeti. In enako velja v Indiji, enako velja v Sloveniji, enako velja kjerkoli po svetu. Kapitalizem je zaradi tega, vsaj videti, je neuničljiv. V vsakem okolju zastopa isto. S tem smo danes začeli. Znanje, vsaka družba danes, kjerkoli, katerakoli, je družba znanja. Zdaj je Kitajska drugačna od Indije, Indija pa drugačna od Slovenije in drugačna od Združenih držav Amerike. Ampak vsaka je družba znanja. V vsaki lahko hvalite in tudi hvalijo vse tisto, kar smo povedali. Znanje, informacije, napredek, kreativnost, kritično mišljenje, ustvarjalnost in tako naprej. Samo da je vsakič to prilagojeno konkretnim družbenim, empiričnim, tradicionalnim katerim razmeram, ki jih je pač določena država doslej razvila. Ampak ta kapitalizem tudi ima kolonije, ki jih moramo mi financirati. Sej povsod po svetu velja enako. Povsod po svetu, ne samo mi v Sloveniji. Povsod po svetu, sej to ni... A to ni šizofrenija, ta kapitalizem? Sej je. Sej ves čas o tem govorimo. Seveda je. Ampak pravim, ta kapitalizem, če nam je všeč ali pa če nam ni, uspeva, ravno o tem govorim, uspeva ustvarjati. Včasih pa ne uspeva. Počakajte, je, zelo. Kapitalizem je tako uspešen od samega začetka, tam 17. stoletja naprej. Zelo je uspešen. Kapitalizem je zelo uspešen in to mu moramo priznati, preden ga začnemo napadati ali pa preden se gremo v revolucijo. To bomo pol naredili. Da ga moramo najprej razumeti, zakaj je uspešen, v čem je uspešen. Kapitalizem je uspešen tudi zato, ker pravim, je zmožen v vsakem okolju razviti tudi tak tip subjektivnosti ljudi, da ga podpirajo. Ljudje sami ga podpirajo. V tem je, rekel, univerzalnost kapitalizma in tragičnost velikega števila ljudi. Da, če ga že aktivno ne podpirajo, ga pa vsaj tolerirajo. Če ga pa še tolerirajo, ne, ga pa vsaj tiho prenašajo. Morajo ga prenašati. No, sej ste lepo rekli, ja, morajo ga. Ampak že prej sem govoril o imperativi, če se spomnite. Ti imperativi so vse močnejši. Zato moramo razumeti ta tip subjektivnosti, s kateri skušam nekaj povedati. Današnje ideološke interpelacije, se pravi prakse, ki spreminjajo posameznike v te podpornike, ali pa zaradi mene tudi sužnje. Saj jaz sem napisal knjigo Psihologija v kapitalizmu, v srečnem sužnju. Okay. Se pravi, mi moramo razumeti mehanizem te ideološke interpelacije. To hočem povedati. Se pravi, današnja ideološka interpelacija je način, kako se posamezniki vedno bolj spreminjajo v tisti prvi tip subjektivnosti, kjer se danes začel govoriti. Se pravi, v zbiralnike znanja. Danes ljudje spontano pristajajo na ta tip subjektivnosti. Učite se, delajte na sebi. Danes lahko človek naredi... Prosim? A službe ne bo? Za ene bo, ja, za nekatere pa ne bo. Ampak spet pravi, najprej moramo razumeti,
s kakšnim tipom subjektivstva imamo opravka, kakšni ljudje smo danes. To za vse nas velja. Danes je kapitalizem močan tudi zato, ker nas vse po vrsti, bolj ali manj, uspeva prepričati, da danes ste lahko poslušali, ne vem, mislim, da je to povedal Borut Pahor, predsednik republike. Predsednik republike je rekel, da smo tako rekoč že na zeleni veji. Prosim, jaz sem sam poštar. Danes včeraj, to ste tudi vi lahko slišali. In da, to so njegove besede, ne mene ustreliti. Okay. No, sej. Ampak to je pomembno, veste, to moramo slišati, ker nam pove, kaj še na svetu živimo. Da je pomembno, da danes strpno, v dialogu, drug z drugim, najprej bomo še spomenik postavili žrtvam vseh totalitarizmov, kako je že, se bomo spravili, in da potem drug z drugim skupaj začnemo, vse to smo že začeli, nadaljujemo po tej poti, ki bo leta 2016, 2017 nas pripeljala, bolj nekam. Vidite, kako se vse ujema. Predsednik države zastopa natanko to, kar danes govorim. Ta tip subjektivnosti. To je tip človeka, če komu subjektivnosti ni všeč izraz, to je tip človeka, ki spontano doživlja svet kot vrsto priložnosti. Tudi če ima trenutno smolo, pa je brez službe. Okay? Ja, priložnosti so. Čakajte, tukaj deluje interpelacija, to je pomembno, ker govori o naravi človeških bitij. Mi smo pripravljeni verjeti. A veste, koliko ljudi je danes hvaležnostjo poslušalo predsednika države. Zdaj, ko bomo šli domov, ali pa zvečer, ko bo dnevnik, lahko se prepričate, vklopite naprave in boste, ali pa jutro bo v Cajtengu, boste prebrali in boste gotovo vsaj začutili, da, če lahko date malo svoje kritične misli v oklepaj, koliko mi je prijetno pri srcu. Čisto plo je, sam še malo, 2015 je glihkar, čez en mesec, 2016 je, ko se rekel keks, pa že dal. Jaz na zeleni veji, oziroma že zdaj smo na pol, visimo tako kovice. Preberite jutri Cajtang, pa se pri sebi prepričajte, ali ste pripravljeni to verjeti, ali pa boste rekli, ti kvažite Rutar, če je nekaj govoril, ne vem, če sem to. Samo, gledajte, če boste preveč skeptični, bodo rekli, vlada, predstavniki strank, politični prvaki, pripadniki elit, bodo rekli, mi vam lepo govorimo, ne poslušajte Rutarja, poslušajte nas. Ne zdaj nekaj komplicirati, pa filozofirati, zdaj ni cajta, zdaj moramo dodajati vrednost, da se nam ponavljamo, dodajati vrednost, gospodarska rast, vse statistike kažejo, pogledajte, vse raste, Vprašajte na urad za statistiko. Pravi, če boste preveč skeptični, boste takoj na svoji koži začutili, da ta drugi tip subjektivnosti, stalno nekaj filozofira, nekaj razmišlja, hoče se emancipirati, stalno nekaj govori o egalitarnosti, o enakosti, o filozofiji, o emancipaciji, da ta ni v redu. Ta tip subjektivnosti ni v redu. Štete, bruto domači proizvod raste, ampak zakaj ljudem treba zmanjšati plače? Da bo rastel še bolj. Ja, v tem je poanta. Ja, kaj pa je zategovanje, pasuje dober izraz, Zdaj malo zategnete. Zdaj malo zategnete, pa bo pa fajn vse. Aj to tako težko da je. To so strašno preproste zadeve. In je čisto odveč govor zdaj o subjektivnosti, ideološki interpelaciji na Leju, Badjuju, na etiki in Spinozi. Vsak tak človek, ki bi zdaj mene prišel, bi rekel, temu se je tudi koncu odpeljalo. To čisto brezve, pa vam tudi, kad tle prihajate. Vsak teden visite tle, ali vsak mesec, da nekako malo za to. Rekli bi,
Kaj tem ljudem ni jasen? Ja. Ker še enkrat, da resno, da Vsaka oblast, ki pride, zateguje glas. Ja, odkar sem jaz na svet, to poslušam. Veste, da je novi. Seveda. Ampak, poglejte, daj pa poglejmo še z drugega konca. Vsaka oblast od nekdaj to pravi. Ampak, od nekdaj tudi večina ljudi na to pristaja. Ja, tle moramo nekaj narediti. Tle moramo zdaj odgovoriti na vprašanje, zakaj je tako. Ker če bi bilo tako preprosto, da ljudje ne bi hoteli na to pristati, zakaj se pa ne oprejo? Zato, ker ni tako preprosto. Zato pa moramo tukaj biti, pa Spinoza, pa Badiou, ne moramo razvijati pa koncepte, da bomo razumeli. Ker če tega ne bomo razumeli, potem bomo srečni sužnji sam še bolj. Bolj bomo sicer sužnji kot srečni, ampak glavno, še bolj bomo, no. Vse je pač skladno s tem, ne še več istega. Še bolj bomo to. Torej, poskušajmo to razumeti. Danes je največja nevarnost. Ideološka interpelacija, ki uspeva spreminjati ljudi, da ne mislijo, da se zadovoljijo. Meni vse na kateri ravni, na nezavedni, ali to zavestno vejo, ali potlačijo, ali za njih, meni vseeno. Važen je z vidika ideoloških praks. A veste, kaj je edino pomembno? Da delujejo. Za zagovornike ideoloških praks ni pomembno, kaj so ljudje mislijo, kaj čutijo, kaj doživljajo. To nikogar ne zanima. In bolj ko je človek, recimo, naspidiran, bolj ko verjame v linearnost razvoja, bolj ko verjame v rast, bolj nastrpen je, če se kaj komplicira. Nastrpnost raste, pa dejte že, potrudite se malo. Predsednik republike vedno znova to tudi pove. In tudi predsednik vlade vam vedno znova to pove. Premalo poguma, preveč defetizma, vedno smo znali ob ta pravi priložnosti skrb stopiti, dajmo še zdaj. Pa to poslušamo vsak dan. Da morate reči, da ne poslušate, ker živite v iste vesolje, kaj jaz. Torej, vidite, da ta logika zares deluje. Se pravi, še enkrat, pogrite se, čim bolj se ukvarjate samo z uporabnim znanjem, uporabno vednostjo, čim bolj dodajajte vrednost, se pravi, čim bolj poskrbite zase, trenirajte, bodite na dietah, hodite tjale v telovadence. Kako? Kredit! Zdaj bomo banke, zdaj smo jih sanirali. Ja, pa probajte pri sosedu, pri sorodnikih. Znajte se, ja, glejte, to je odgovor danes. Znajte se, kdo se ne znajde, je pa izgubljen. Trošite in zategujte pas. Ja, to je, a ni fajn, ne? Več, torej, bolj kot te zategljevali pasove, več vam bomo vzeli, manj boste imeli, ampak zapravljate pa čim bolj. Ja, treba je. Ja, koga pa to briga? Nikogar ne briga. Ne, lejte, to so resne zadeve. A veste, vsak je, torej, vsak je sam v tej igri za Boga, to hoče povedati. Vsak je sam. Znajte se. Ja, sej že zdavnaj bilo rečeno, prosim, nisem jaz tega rekel, tega nisem jaz, to, kar vam zdaj rekel, tega nisem jaz rekel. Ok, jaz sem zdaj sam poštar. Tako da ne namete spet. Ok, nekdo, nek slovenski politik, znan slovenski politik, pred časom, ni toliko dolg nazaj, par let, je zelo rekel, zelo jasno, mogoče se boste spomnili, kdo je to zdaj zasledil. Nekaj priložnosti je rekel, da se upokojenci nimajo česa bat, razen Matilde. Se spomnite tega? Nimate se česa bat. Če nimate denarja, znajte se. Kapitalizem je en sama velika priložnost za vsazga. Za podjetne, pogumne. Obstaja oddaja na televiziji, ki se ji reče prava ideja. Ja, pa vidite pravo idejo. Ja, vi svojo, vsak svojo.
Vsak resen zastopnik kapitala bo danes rekel, vse pa tudi rečejo, ne samo da bi rekel, kaj vam reče vsak resen zastopnik kapitala, vam reče. Vse poznate te zgodbe, ponovadi so malo patetične, ampak ponavljajo se, so pa zanimive. Vsak resen zastopnik kapitala, ki je uspel, bo rekel, začeli smo v eni šupi ali pa v garaži, ne vem, imeli smo 2 žage, pa eno kladivo, pa 3 skrivljene žeblje, pa pogledajte danes. Ja, a vam reče vsak, in pol na koncu doda, če je meni uspel, pa moji stari mami, pa vam tudi. Rečete, da kaj ni res. Prosim. Gospod bi še nekaj rekel. Samo nekaj, da za to bolj humoristično vdajati, kot pa je drugega. Ja. Glede na to, da smo pa že v Kecu, preko res brati iz vaših ust slišal, bom rekel, razlago fenomena, ki se vse bolj pojavlja, negativna gospodarska rast. In to je dobro, ja? Da nekaj negativno raste. Ja, to je eufemizem, ki so se ga izmislili kapitalisti, zato ker oni rečejo, oni znajo s številkami, statistiko, tako obrniti zadeve, da rečejo, mi smo letos, vse smo ustvarjali, mi smo vse leto ustvarjali, dodajali smo vrednost. Smo, ker ne moreš nič delati. Ok. In na koncu leta imamo negativno rast, kar pomeni, mi smo ves čas rasli, samo stroški so večji. In je na koncu pač negativno, ampak takrat pa skozi rastamo. To je res. Če je kakšen ekonomist, vam bo to pitanje. Da jaz imam eno idejo. Ta drug tip, ki pa še danes nismo nič govorili, po moje tudi tip ne bi rešil. Če samo malo rišete, v čem je stvar unga ta drugega tipa, da vidim, ali imam prav, da ne bi tudi rešil. Parazitskega sistema. Dobro, da sam humoristično oddaja, kaj je že gospod rekel. Torej, spet, jaz nisem neumen, da bom rekel, zdaj imamo pa tip subjektivnosti, ki bo vse rešil. Jaz sem zelo pesimist, če mene vprašati. To sem že večkrat povedal. Tako da od mene ne pričakujte kakšnih optimističnih nasvetov, tole naredite in svet bo boljši. Če kdo bere moje kolumne, pol ve, da sem jaz pesimist. To, kar se zdaj dogaja na Arktiki, je katastrofa. To, da so zdaj temperature na Arktiki blizu ničle, namesto da bi bilo -60, je katastrofa. In da je na Havajih pod nulo, pa na Floridi, na Arktiki je pa blizu nule, je katastrofa. Če samo to omenim. Torej, jaz nisem prepričan, da je kapitalizem tako ali pa tako na kakšni dobri poti, mi z njim ured. Ampak, neodvisno od tega. Če kaj, jaz ne trdim, da sploh, jaz nisem človek, ki bi trdil, nujno tako bo, če boste uno. Jaz mislim, da svet ne deluje tako. Okay. Ampak, če pa kaj, jaz sem pripravljen zastopati in zagovarjati tip človeka, način razmišljanja posameznika in verjamem, da se ta tip razmišljanja, ta način razmišljanja lahko širi med ljudmi. To je Hegel imenoval tiho tkanje duha. Jaz v to verjamem. Jaz nič ne trdim, nujno tako bo, rešili se bomo. Ne, jaz verjamem, zelo natančno govorim, v tiho tkanje duha. Kaj je ta lep poetični izraz? Kaj pomeni tiho tkanje duha? Najprej pomeni to, da se navežemo, da bo malo tole zdela še bolj akademsko, danes pa malo bolj resno, da se navežem na en koncept, ki ga najdete tudi pri nekaterih francoskih filozofih. Eden od njih je Etienne Balibar. Etienne Balibar je sicer nekoč sodeloval z Althusserjem, tam še v 60-ih letih in danes je eden najboljših sociologov oziroma filozofov, če mene vprašate, in se ukvarja tudi z konceptom ideološke interpelacije danes. Torej, kaj, če kar povzame z Balibarjem, ker se z njim strinjam, meni treba zdaj iznajti kaj novega, ker se z njim strinjam. Kaj pravi Balibar? Pravi takole, tiho tkanje duha je učinek razmišljanja vsakega posameznika, če se seveda posameznik tega loti, ki pomeni, in ta izraz mi je res všeč, Balibarjev izraz je civiliziranje
revolucije. Civiliziranje revolucije. To ne pomeni, gremo na barikade, metati kamne ali polena, ali ne vem, zažigati bajte in tako naprej. To ni civiliziranje revolucije, to je barbarstvo. To je v glavnem nič. Civiliziranje revolucije najprej pomeni, spet boste rekli nič novega, ja, ampak je dobro. Pomeni to, kar je imenoval Immanuel Kant, javna raba uma. Civiliziranje revolucije, če kaj lahko pripelje do boljšega sveta, ne trdim, da ja, če že, v najboljšem primeru, je javna raba uma se začne kako? Začne se s kritičnim razmišljanjem. Tip subjektivnosti, tip človeka, ki je zmožen za kritično mišljenje, je tip tistega človeka, ki seveda zbira informacije, seveda bere, študira in tako dalje. Je pa zmožen in pripravljen o tem razmišljati, da bi artikuliral konkretno resnico družbenega trenutka, ki ga živi, in to povedati na glas. To je javna raba uma. Kant je bil izjemno konzervativen filozof, ampak ravno v tej konzervativnosti je bil neverjetno radikalen. Da si človek upa povedati to, o čemer je razmislil, tako, da vsi slišijo. To je začetni korak, ki ostro loči ta tip človeka od onega prvega. Oni prvi je kdo? Oni prvi je pač potrošnik. Oni prvi je potrošnik, ki preprosto zaupa vladi, zaupa kapitalizmu, da je najboljši sistem ever, zaupa zastopnikom, eliti, znanstvenikom, tehnologom, da bodo že našli rešitev, kako prebrodati dolgo depresijo, recesijo, bla, bla, bla. Med tem časom je pa njegova naloga, da poskuša, ja, znotraj pač danih meja, biti čim boljši potrošnik. Če se le da, iskati ideje, delati na sebi, brskati po svoji notranjosti, mogoče je pa kreativen, pa tega sploh ne ve. Mogoče je, že ima kakšno ustvarjalno idejo nekje v drobovju, pa še ne ve, da jo ima. Mogoče bo pa že jutri velepodjetnik. Se pravi, to je tip človeka, ki sprejema ideološki nagovor, oziroma sprejema imperativ. Delaj na sebi, ukvarjaj se sabo, razmišljaj, vsak dan, bodi podjeten, drzni si, upaj si, daj pobude, sodeluj z drugimi, udeležuj se, ne vem, podjetniških delavnic, mreži se, to je tudi še en tak izraz, ki je zelo pomemben danes, se pravi, če pa boš čepel doma v svoji sivi luknji, potem si pa sam odgovoren za svojo usodo, si pač premalo naredil. V tem je danes moč interpelacije, da vas zlahka zasači pri občutkih krivde, da ste naredili premalo za svojo rešitev in da ste preveč računali na državo. Kaj pa vi mislite, da pomenijo pozivi k privatizaciji za Boga? Ja, to, Z vidika kapitala bi privatizirali še dihanje, če bi se dalo. Za vsak vdih moraš plačati nekomu, ki je lastnik zraka. Če bi se da, vodo so že probali, če so lahko vodo, bojo pa še zrak, enkrat. Kar pomeni, spet pravi, z vidika kapitalizma, zdaj parafraziram, oziroma citiram spet železno lady pokojno, več mnogo ne bom povedal, družba ne obstaja, zgolj posamezniki so. In vsak posameznik naj poskrbi zase. Nikogar ne briga, ali je to možno fizično izpeljati. Seveda ni, ampak nikogar ne briga. Zato pa govorimo o ideološki interpelaciji. Veste, kaj je ideološka interpelacija? Ideološka interpelacija, figurativno povedano, je tako kot tisti prizor, ki si ga lahko predstavljate takoj, z korenčkom in gajžlom. Korenček vam navesijo takole pred nos, da ne morete do njega, zadnje vas pa priganjajo. In vi hočete naprej, ampak korenček se tudi odmika. Kukor greste vi naprej, bo korenček naprej. Kar pomeni, korenček je vedno naprej. Beri. Lepša bodočnost je vedno zgolj lepša. Nič drugega. Zato vse življenje poslušate, zategujte pas, bla, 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 in boste še naprej. Svetla prihodnost.
Ja, svetla prihodnost bo zgolj prihodnost, svetla bo pa, če se je namalate. Zdaj moram pa nehati. Ne. Ja, taka sem pravila igre. No, še To bi komentiral, kar ste rekel, ta pokojna gospa, ne. Bom rekel, ta gospa je pred 2 leti poskrbila tudi za, ne rečem, eno najbolj spontanih žurk, ne, v Veliki Britaniji, ko je iz svojo Matildo, ne, dokazala, da upanje še obstaja. Ja, imate prav. Sej, to je osnovna mantra kapitalizma. There is hope. Torej, upajte, pejte domov in nekaj se bo že izcimilo. Ok, hvala lepa, danes ne nič.